Za javna dela je na Ptujskem že marca zmanjkalo denarja. Kako lahko v času dopustov zaščitimo svoje premoženje? Nove pohodne poti za raziskovanje zgodovine Maribora. Pozdravljeni in vabljeni k ogledu dnevnika televizije Maribor. Pred nekaj minutami se je končala seja glavnega odbora zdravniškega sindikata Fides v Ljubljani. Seznanili so se z razmerami na mariborskem oddelku za kardiologijo in angiologijo ter podprli odločitev kardiologov za stavko. Uradno jo bodo napovedali jutri. Spomnimo, mariborski kardiologi že dalj časa opozarjajo na nevzdržne razmere. Bistvo nesoglasij z direktorjem Gregorjem Pipcem pa sta prenizko plačilo za opravljene posege v času stalne pripravljenosti in kadrovska stiska na oddelku. Nadaljujemo na Ptuju. Na tamkajšnjem zavodu za zaposlovanje je v program zaposlitev prek javnih del vključenih kar 254 ljudi z Ptuja in Ormoža. Za njihovo zaposlitev je država namenila 1,7 milijona evrov. Z delavci prek javnih del največ pridobijo občinska podjetja, saj z njimi postorjenega veliko več, kot bi bilo sicer. Zaposlitve prek javnih del uporabljajo številna podjetja predvsem za sezonska dela. V ptujskih javnih službah 150 redno zaposlenimi imajo letos potrjenih 24 programov oziroma delavcev, pretežno za vzdrževanje javnih površin in občinskih cest. Mi se trudimo, da prijavljamo maksimalno število programov, kot jih nekako razpis Zavoda za zaposlovanje dovoljuje, to pa je nekje do sedaj bilo okrog 25 programov. Seveda pa nam vključevanje teh ljudi omogoča, da opravimo bistveno več dela. Že novembra se lahko delodajalci za pomoč prek javnih del prijavijo na razpise za prihodnje leto. Na Ptujskem so že marca zapolnili vse programe in je razpis zaprt. Nas veseli, da je bilo dovolj programov v začetku prijavljenih, da so ljudje lahko dalj časa zaposleni. V praksi to pomeni, da vsi ti programe, ki so bili odobreni, tečejo nemoteno do konca leta. Denarja ni zmanjkalo, denarja je zmanjkalo za eventualne nove programe, ki bi se prijavljali. Večino denarja za plače zaposlenih prek javnih del zagotavlja država. Letos je vključenih 243 ljudi, trenutno. Še pa vedno, torej, če komu poteče, dobi drugo zaposlitev, se vključujejo nove, nadomestne zaposlitve. Ta dela niso zaželena le zato, ker gre za časovno omejene zaposlitve z minimalnimi stroški za delodajalce. Časi so sami po sebi že zelo težki, predvsem za to kategorijo delavcev, ki jih zaposlujemo mi, gre za komunalne delavce, večinoma nižje izobraženi ljudi. Z javnimi deli si sicer največ pomagajo v socialnem varstvu, kulturi, izobraževanju, športu, humanitarnih dejavnostih, ekologiji in urejanju okolja. Poleti, ko mnogi odhajajo z doma na počitnice in so stanovanja in hiše prazne, so zelo dejavni tudi vlomilci. Mariborski policisti letno obravnavajo okoli 450 vlomov v stanovanjske objekte. Ljudi pozivajo naj pred odhodom na počitnice tudi sami naredijo vse, da bodo zaščitili lastno premoženje. Ne pridi pravi, najpogosteje vlomijo skozi priprta okna ali pa slabo varovana vhodna vrata. Objekte pa si vnaprej skrbno ogledajo. Praviloma gre največ denarja in zlatnine, jemlja tudi tehnične predmete, kakšne daljnejše hiše pa tudi odnese tudi vse ostale vredne predmete. Še vedno pa ljudje puščajo ključe pod predpražniki ali drugimi predmeti okoli hiše, kar vlomilcu še olajša dela. Tako da prosim istočasno, da pač se ljudje pač samo zaščitniško obnašajo na ta način, da uvestijo sosede ali pa sorodnike, da poskrbijo za to njihovo nepremičnino. Predvsem drugo, kar pa je lahko v tem trenutku namestimo v neko sistemi tehničnega varovanja in pa potem le te povežemo z varnostno službo, se pravi z varnostnim nadzornim centrom, ki pa potem v neko 24 ur na dan bdi nad delovanjem. Dogaja pa se tudi, da nekateri, ki imajo tehnično varovanje, tega sistema dnevno ne uporabljajo. Imamo tudi primere, da se neki vlom zgodi v, bom rekel, časovnem razmaku pol ure do ene ure. Se pravi, da skočimo samo v trgovino ali pa, bom rekel, se za kratek čas zadržimo. Vse pogosteje pa ljudje tudi prek socialnih omrežij sporočajo, da bodi si odhajajo, bodi si so že na dopustu. Meno bi tudi pogrebe, sploh v teh manjših krajih, kjer se udeležijo tudi vsi sosedje, da je pač potrebno poskrbeti tudi, da pač nekdo ostane doma. Pazimo, da imamo zaklenjeno, pa te samo imamo tako, da nas malo tudi opozori, ne, čekaj. Drugače pa ni. Čas se dopustov?
Tudi ne, je hčerka doma, tako da, ko gremo, da hčerka popazi na hišo. Zaklenemo. Druga pa ne, ni kamer, ni nič. Tako da, pa zaupam ljudem. Policija ob tem opozarja, naj bomo pozorni na neznane in sumljive osebe, ki jih opazimo v bližini hiše in si zapomnimo ali zapišemo čas, njihov opis in prevozno sredstvo. Prodaja Večera se vleče že skoraj 5 let. O njej naj bi drevi vnovič razpravljali nadzorniki Dela, ki je večinski skoraj 80-odstotni lastnik Večera. Neuradno naj bi ponudbe za nakup časnika s težo oddali 4 morebitni kupci. Najvišja ponudba naj bi znašala okoli 2 milijona evrov. Več o morebitni prodaji bo najverjetneje znano po jutrišnji skupščini časopisne hiše Večer, kjer bodo med drugim odločali tudi o tem, ali se bo skoraj milijonska izguba pokrila v breme kapitalskih rezerv. Na okrožnem sodišču v Mariboru bi se morala nadaljevati pravda, v kateri KBM Leasing toži nekdanjega direktorja Borisa Cekova, vendar so narok prestavili. Cekovo očitajo, da je KBM Leasing pod njegovim vodstvom preplačal zemljišče ob Moravskih Toplicah, ki so letos pristala v portfelju slabe banke. Tožba je zanimiva tudi zato, ker sta nekdanji direktor Cekov in KBM Leasing tožila prekmurskega podjetnika, ki je razkril, da je bilo zemljišče v Moravskih Toplicah naklepno preplačano za dober milijon evrov. To preplačilo, za katerega sta prej Cekov in KBM Leasing vztrajala, da ga ni bilo, zdaj KBM Leasing terja nazaj. Selimo se v Pomurje. Tam se veselijo novice, da bo lendavski Lek oziroma mednarodna korporacija Novartis Sandoz jeseni začela graditi novo tovarno zdravil v Lendavi. Naložba je vredna kar 32 milijonov dolarjev. V pokrajini lahko tako pričakujejo izboljšanje razmer. Lekov paketni center so odprli leta 2009. Zdravila, ki jih tu izdelujejo, prodajajo več kot 60 držav. Letna rast proizvodnje je čez 30-odstotna, zaposlenih pa je že čez 400 delavcev. Septembra pa nameravajo položiti temeljni kamen za novo tovarno, ki naj bi jo zgradili v enem letu. Gre za skladiščni objekt velikosti 5000 kvadratnih metrov, okoli 100x40 metrov. Z logističnim mostom bo povezan s sedanjo pakirniško stavbo. Za naložbo so trepetali do zadnjega trenutka, saj se ni vedelo, ali se bo korporacija odločila za Slovenijo, Poljsko, Nemčijo ali katero četrto državo. Slovenija kot država ni pozitivna za tuja vlaganja, za tuje naložbe. Imamo daleč previsoko obdavčitev dela. In ob tem še ogromno birokratskih ovir. Če ne bi imeli znanja in izkušenj, tako Klemenčeva, pomembne naložbe ne bi dobili. Koliko delovnih mest bo ta prinesla v Leku, na glas ne povedo. Lokalna skupnost pa si obeta okrog 200 neposrednih in 600 posrednih novih delovnih mest. Celotna Slovenija, posebej pa Pomurje, potrebuje več takšnih zgodb. Če tudi nekateri sumijo, da gre za okolju neprijazno industrijo pri Leku, zagotavljajo, da je bojazen odveč. Že od samega začetka, od načrtovanja, poteka načrtovanje torej skladno z najvišjimi Novartisovimi in pa zakonskimi standardi glede energetske učinkovitosti pa okoljske sprejemljivosti. Rečnik dodaja, da so v lendavskem Leku odločeni napredovati in tudi zato njegovo pisarno nekoliko hudomušno krasi orodje, ki lahko k temu pripomore. 17 zaposlenih v podjetju Žurnal Media, ki so ga avstrijski lastniki maja letos likvidirali, pa je znova vzpostavilo spletno stran žurnal24.si. Združili so se v okviru družbe Phoenix Media, katere lastniki so 3 nekdanji zaposleni. Sčasoma pa bo svoj delež v družbi pridobilo še preostalih 14 sodelavcev oživljenega spletnega časopisa. Sledi pregled drugega aktualnega dogajanja v Sloveniji. Velenjski rodarji so se po 10 dneh stavke vrnili na delo. Po nočnih pogajanjih so zgodaj zjutraj predstavniki holdinga Slovenske elektrarne, Termoelektrarne Šoštanj in Premogovnika Velenje podpisali dogovor o tem, da bodo do 17. julija podpisali aneks pogodbi o nakupu premoga, zakupu moči in nakupu električne energije. Do takrat je stavka zamrznjena. 22 zaposlenih v vinogradniško-vinarski družbi Kapela iz Radencev že 3. dan stavka. Zadnjo plačo so prejeli februarja, del izplačila potem še marca. Delavci zahtevajo, naj jim lastnik podjetja Franc Podlesek izplača plače, lanski regres in poravna vse prispevke. Ko bodo dobili vsaj eno plačo, bodo začeli opravljati najnujnejša dela v vinogradih.
Vlada, ki upravlja tekoče posle, je na današnji seji tik pred nedeljskimi državnozborskimi volitvami sklenila, da bo nadaljevala pogajanja s sindikati javnega sektorja o ukrepih glede plač v javnem sektorju za leto 2015. Minister za notranje zadeve in javno upravo, ki upravlja tekoče posle, Gregor Virant, je namreč včeraj odločil, da zaradi stališč Mira Cerarja in šibke podpore sindikatov podpisa varčevalnega dogovora v javnem sektorju ne bo. Pred nedeljskimi parlamentarnimi volitvami je zadnja dva dni predčasno glasovalo že več kot 43.500 volivk in volivcev oziroma kar pol tretji odstotek vseh volivnih upravičencev. Možnost predčasnega glasovanja je izkoristilo dobrih 40% več volivcev kot na predčasnem glasovanju na predčasnih volitvah leta 2011. Predčasno glasovanje bo možno le še danes. Televizija pripravila predvolivno soočenje pred predčasnimi državnozborskimi volitvami. O učinkovitem črpanju evropskih sredstev, zmanjševanju brezposelnosti, privatizaciji, priporočilih Evropske komisije in korupcije v zdravstvu je predstavnike sedmih parlamentarnih in zunaj parlamentarnih strank dodobra izprašal kolega Zoran Medved. Poglejmo nekaj povdarkov. Ena najbolj vročih tem je bila tudi tokrat privatizacija. Prodaja Mercatorja je bila napaka, smo lahko slišali. O tem, katera podjetja bodo pristala na seznamu za odprodajo, pa je treba skrbno pretehtati. Zagovarjamo privatizacijo, seveda ne razprodajo, ne prodajo špekulantom, ampak res nekim strateškim partnerjem, ki imajo neko ime v evropskem in globalnem prostoru. Z Evropsko komisijo se je potrebno pogajati in postaviti jasno, kaj so interesi Slovenije, ne pa vseh priporočil vzeti zdravo za gotovo. Pri tem pa seveda zaščititi tisto, kar je vitalni interes Slovenije. To so delovna mesta, varovanje in ustvarjanje delovnih mest. Slovenska birokracija je preveč toga, preslabo izkoriščamo evropska sredstva. Poleg njih bi morali sprejeti tudi priložnosti Evropske investicijske banke, so prepričani v SD-ju. 60% črpanje trenutno s tem, da se je perspektiva leta 2013 končala. Na okoljskem področju 40% črpanje. Zdaj posledica je tudi ta, da se v petih letih tam zamenjalo 9 ministrov in tako na tem področju delati v prihodnje ne smemo. Predvsem pa je treba poenostaviti in izboljšati postopke za črpanje teh sredstev, ki jih daje na razpolago Evropska komisija, ker so velikokrat dolgotrajni in prezapleteni. Da se je korupcija preveč usidrala vse pore slovenske družbe, so bili enotni vsi udeleženci soočenja. Policiji in sodstvu je treba dopustiti, da upravita svoje delo, so prepričani. Ko bo prišlo nazaj tistih 50 milijard evrov, bom verjel, da sodstvo o pomoči policije in Dursa dobro dela. Do takrat pa ne. Zakoni se žal uporabljajo po priimkih. Kakor se kdo piše, tako se zakon uporablja. Kandidati so obljubili nova delovna mesta in zagon gospodarstva. Nujno je, da banke začnejo kreditirati slovenska podjetja. Obljubljamo 60.000 novih delovnih mest v enem mandatnem obdobju, če bi kdaj imeli 4 leta na razpolago. Za prvo silo smo ponudili mladim jamstveno schemo. Absolutno pa je treba prilagoditi izobraževalni sistem. Razvoj malih in mikropodjetij v Sloveniji je nujen. V tem področju bi bilo še, mislim, bi se dalo še marsikaj narediti, tako s spodbudami kot recimo ali pa opustitvijo kakšnih prispevkov. Stranki, ki vas je najbolj prepričala, lahko predčasno svoj glas udate že danes v razstavnem salonu na Grajski ulici 7, sicer pa v nedeljo na vašem volilnem okraju. Zdaj pa k drugim temam. Med poletnimi počitnicami se število živali v zavetiščih poveča. Mnogi brezsrčni lastniki hišne ljubljenčke v času počitnic preprosto zavržejo. Živali pa lahko tudi pobegnejo, če zanje skrbi kdo, ki ga niso vajene in se izgubijo. V azilu imajo trenutno težave predvsem s številnimi mačjimi mladiči. Trenutno je v mariborskem zavetišču za živali okrog 46 psov in 88 mačk. Za poletne mesece velja, da se še posebej poveča število mačjih mladičev. Teh je letos manj, morda tudi zaradi projekta Naše brezdomne mačke divjačke. Ker smo toliko vseeno predlani lani že sterilizirali oziroma kastrirali teh prostoživečih mut, da se letos malenko že pozna, da je manj teh mut. Kajti lani smo bili avgusta, smo imeli 144 mut tukaj v zavetišču. Če imajo preveč živali, jih odpeljajo v druga zavetišča po Sloveniji. Nekatere živali pa najdejo začasen dom pri prostovoljcih. Zelo lepo je poskrbljeno za njih, boljše kot pa da bi bili nekje zunaj na cesti ali pa
pri nekem takem slabem skrbniku. Ne. Tu se vsi ukvarjajo z njimi, prostovoljci in zaposleni in sprehajalci, vsi tako, da jim gre zelo lepo tu. Ne. Sicer pa si zaposleni prizadevajo čim večjemu številu štirinožcev najti nov dom. Definitivno eno ljubečo družinico, kjer se lahko tiste njihove naravne potrebe izpopolnijo, kar se tiče krdela. In seveda, dosti več sprehodov, dosti več ljubezni. Vse tega ne dobijo res nikoli dovolj. V zavetišču so vedno veseli darovanih odej, brisač, hrane, tudi denarnih prispevkov. Nekaj denarja skušajo dobiti tudi z zbiranjem starega papirja. Pripeljete ga lahko do 16. julija. Kaj poleti početi v Mariboru potem, ko se konča festival Lent? Namig, kakšen dan, sončen seveda, lahko izkoristite tudi za raziskovanje novih mariborskih pohodnih poti, ki so združene pod skupnim imenom Maribor 850. Čeprav večina turistov v Mariboru obišče Lent, Staro Trto in center mesta, pa se ob 850-letnici prve pisne omembe Maribora tako obiskovalcem kot tudi domačinom obeta obuditev številnih zanimivih, a morda že nekoliko pozabljenih kotičkov mesta. Najbolj zanimive, bom rekla, tako za meščanke in meščane našega mesta, kot seveda tudi nadgradnja za vse obiskovalce našega mesta, je trasiranje poti 850 let Maribor, od piramide vse do Koblarjevega zaliva, z dvema seveda različnima potnima do 2 ure, tako da lahko res vsak obiskovalec in pa seveda naši domačini si po tej poti tudi ogledajo znamenite točke našega mesta. S projektom želijo med drugim tudi osvežiti znanje Mariborčanov o zgodovini njihovega mesta. Vsi živimo v tem čudovitem mestu ob Dravi, ampak mislim, da o njem sami domačini veliko premalo vemo. In na teh poteh, kjer jih seveda spremljajo tudi vodniki, lahko ljudje sami pripovedujejo kakšne zgodbe o našem mestu in s tem želimo obogatiti našo ponudbo, hkrati pa dvigniti zavest Mariborčank in Mariborčanov o prepoznavanju tistih ključnih elementov, ki jih naše mesto ima. Za najmlajše zgodovinske navdušence v septembru pripravljajo tematsko Čevljarčkovo pot. Tisti malo starejši pa se lahko podate po stopinjah Nikole Tesle, ki je pred 135 leti kratek čas bival v Mariboru, obiščete razstavo starih mestnih razglednic in fotografij v Vetrinskem dvorcu ali pa se preprosto izgubite v skritih mestnih ulicah in dvoriščih, v katere niste zavili že od otroštva. Škandali zaznamovana Vatikanska banka je dobila novo vodstvo. Na čelu bo odslej 51-letni Francoz Jean-Baptiste de Francu. Spremembe na vrhu so sicer le del obsežne reforme banke, v okviru katere so preverili 18 tisoč odnosov s strankami, blokirali račune več kot 2000 imetnikom, več 100 računov pa so tudi zaprli. Zaradi tega je imela banka lani upad dobička, ki je znašal le 2,9 milijona evrov, kar je 83,7 milijona manj kot v letu 2012. Na Madžarskem se danes začenja eden največjih glasbenih festivalov na prostem, Balaton Sound Festival 2014. Festival se bo odvijal na eni najprestižnejših madžarskih plaž na južni obali Blatnega jezera, obiskovalci pa bodo vse do nedelje lahko prisluhnili številnim glasbenikom, DJ-jem in skupinam iz vsega sveta. Ljubitelji nenavadnih adrenalinskih športov pa ste vabljeni v špansko Pamplono, kjer poteka svetovno znan festival San Fermin. Tradicionalni del festivala je tek pred biki, ki vsako leto zahteva kar nekaj žrtev med tekači. Čeprav je tek dolg le okoli 2 minuti in pol, so biki v bolnišnico spravili že številne udeležence. Zadnjo smrtno žrtev pa je dirka zahtevala pred 5 leti, ko je bik 27-letnemu Špancu prebodel vrat, srce in pljuča. Avstralski prostovoljci pa so po 2 dneh le uspeli rešiti mladega grbastega kita, ki je v torek nasedel na obalo. Po več neuspelih poskusih so kitu namestili poseben pas, katerim ga je lahko močan motorni čoln povlekel nazaj v morje. Mladi kit sedaj že veselo plava na odprtem morju pod budnim nadzorom ekipe strokovnjakov, ki se želijo prepričati, da bo z njim vse v redu. Čeprav Nizozemci nimajo več možnosti za osvojitev naslova najboljše nogometne ekipe na svetu, pa so njihovi rojaki poskrbeli za precej večjo potrošnjo v času prvenstva. Nizozemski supermarketi so namreč v zadnjih tednih zabeležili kar za 12 milijonov evrov višji dobiček, predvsem na račun oranžnih produktov. V času tekem so namreč prodali neznanske količine čipsa, oranžnega peciva in pomarančnih pudingov.
Poglejmo še vreme. Jutri se bo na zahodu delno zjasnilo, predvsem na severovzhodu bo občasno še lahko rahlo deževalo. V soboto bo sončno, popoldne bodo nastale posamezne plohe in nevihte. Topleje bo. V nedeljo bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem sredi dneva in popoldne bodo krajevne plohe in nevihte. Danes temperatura nikjer v državi ne presega 17 stopinj Celzija. Na Kredarici je celo zapadlo 8 cm snega. Malo v tolažbo. Pred 3 leti je bil julija en dan celo hladnejši od današnjega. Marsikdo pa najbrž danes hrepeni po rekordnem poletju leta 2003, ko so vremenoslovci našteli kar 52 dni s temperaturo nad 30 stopinj Celzija. Mi se za danes poslavljamo in vam želimo prijeten preostanek dneva. Nasvidenje jutri.